Ja, prevečerajšnjem nekaj po 8 uri, nažalost, je bilo v posezah v občini Ilirska Bistrica res hudo, hudo. Tornado je s petih hiš dobesedno odnesel ne le strešno tretjino, ampak cela ostrešja. No, se je pa ponovno pokazalo, da znamo Slovenci, ko je treba preseči vsa medsebojna nesoglasja in stopiti skupaj. Na terenu je bil tudi poveljnik regijskega štaba civilne zaščite za Notranjsko in del Primorske.